Dobrodošli v Daj Pit Kokstri. Po dolgem času spet sva nazaj. Po treh tednih. Tako je. Vsem trem se upravičujeva. Ja, vsi trije gledalci so. Sigurno vsi jezni, ker naj tok časa ni bilo. Ja. Tako, mogoče. Nikoli ne veš. Lahko kakšen kaj napiše, kdaj, kakšen komentar. Ja, ne pa saj, da. Saj približim te. Da saj veva, da kakšen domava. Na čem sva. Da saj domava saj kakšnega gledalca, ne. Ja. Grega ima danes oddaja. Današnja oddaja je o, kakor naslov piše, o kazinojih in igrah na srečo. V bistvu govorili bomo o tem, kako se kazinoji trudijo, da bojo tebe obdržali čim dalj časa noter v kazinoju. In pač obstaja cela študija okrog tega, tako da pač o tem bom danes govoril. Malo sem prebral na netu. Večino je iz od enega tipa, ne vem točno imena od njega, ki je pač se zelo razpisal na New Yorker spletni strani, spodaj je link, če hočeš pač bolj podrobno to pogledati. Jaz sem na hitrico to predelil, pa te glavne zadeve ven pobral in o tem bom danes govoril. Tako da. Iz vsemih izkušenj pa ne boš govoril? Ne, ker še nisem bil nikoli v življenju v kazinoju. Res? Ja. No. Zelo rad pa igram poker, tam to sem pa na netu preigral tako, da bolj že ne vem koliko ur sem zapravil za to, ampak ja, pač rad imam igre na srečo, ampak tukaj je druga zadeva. Okay. Ti si bil v kazinoju? Sem bil in ne samo eno, v ene treh. V Sloveniji? Ja, sem bil. Okay. No, pa kar začnimo. Okay. Bom kar začel, se pravi, če si bil že v kazinoju. Najbrž veš, kako izgleda, pa povej mi na hitrco, kaj vidiš ta prva stvar, ki prideš v kazino. Kaj vidiš, no, kaj čutiš? Še preden, noc stopiš, pa čez prvič te morajo slikati vsebne podatke, da pa tako naprej, da sploh lahko ideš not. A je? Ja, pa moraš biti, pač ne smeš biti tudi trener. Aha, moraš biti lepo vzreč. Te stvari so logi. No, nisem nekaj spet v rekel, ni treba biti, a ne? Tako. Kaj pa ko, je čisto vredno. Ja, pa kaj not prideš? Ne, mogoče slišiš mene avtomate. Ja, različni zvoki, pol lučke otripajo. Ja, tudi to je res. Vidiš na stenah, vidiš ne, nagrade, ono dobil 20 evrov, pa tako naprej, mogoče kaj tazga, ampak... Točen to, ja. Pač ti, ki prideš noter, si zmeri iz tistmo veselen, danes bom pa nekaj ven odnesel ali pa nekaj bom dobil. Ponavadi večino ljudi, ki hote, ali pa tisti, ki so bolj redni, najbrž zato hodijo, ker hočejo zadeti. Ja, ampak to so vsi... Zelo malo jih pa dejansko res kakšne velike denarje odnese. Pač to je, cela študija je pač za tem, kako pač narediti čim boljši vtis, da ti pride, prideš noter, da se počutiš dober, da se počutiš čim boljš, čim bolj tazga. Ja, da si tepih je po tleh, recimo. Tako ja, da se ti pač toplo je, feeling toplo moraš imeti, ja. Da imaš ti feeling, da boš dolg časa noter ostal in to je pač njihova... Ni more, ideja. Ampak to v vseh trgovinah. Ja, ja. Tako da pač v eni izmed študij leta 2010, ne, kot na Journal of Mental Health Addiction, so pač rekli, da so pač ugotovili, da luči in taka hitra glasba naredi učink pač vzburjenja, da si ti pač čim bolj vzburjen. Ne? Pač ja. In pač to ne tako... Ful, ampak pač malo bolj, koliko kar si normalno. In to pomeni, da bolj, ki si vzburjen, pač več tvoje telo da več dopamina ven. Kar pomeni, več, ki imaš ti dopamina, boljš se počutiš, dalj časa boš ostal. Dopamin vemo, kaj, mislim, kaj je dopamin, če kdo ne ve, pač, telo, ko se dobro počuti. Pač, a pa pogubljajte. Tako, tako. Jano, in pač fora je, pač kazinojev, da... čim več dopamina hoče da te. V tem času, ki si ti noter. Tako da, pa, to je pač njihov cilj. Se pravi, bolj, ki smo pol vzburjeni, bolj, ki hočemo, več hočemo gamblati. Ne? Se pravi, več, ki dopamina dobimo, več bomo tudi zapravili, več bomo prinesli njim denarja. Ne? Se pravi, v osnovi je želja, da dobijo čim več dopamina. Se pravi, čak, kaj sem hotel reči zdaj tle. Ja, da pač v večini so pač te utripajoče lučke pa hitra muska. Ti da pač ta zagon, da boš ti čim več zapravil, ne? Ja, želja.
Tako. To pa tudi ni še vse. Pol, druga zadeva, ki je, da ti dajo pač večji učinek, je, se pravi, vse je v rdeči barvi. Rdeča barva nas spodbuja, da si upamo več, da naredimo več, ker recimo, če bi bilo vse v modri, bi nas to preveč pomiril. In ne bi upali toliko staviti, kakor stavimo, če je vse v rdečem. Zaradi tega imajo večino sten ali pa mize, po v kazinovih so vse v rdeče napravljene. Tako da pač to je tudi ena izmed teh malenkosti, ki dajo nam, da smo pripravljeni več staviti. Ne? Pol, naslednja zadeva, ki je, je se pravi, imaš, kako so rekli, iluzijo nadzora, pač neko iluzijo ti dajo, se pravi, tam imaš teh milijon teh avtomatov, kaj je, ne? Ne, pa kaj ti izbiraš, ne, kjer ga bo šel? Ne? Ja, ne, pač, ja, ti izbiraš, ampak ti imaš tam, pač imaš gumbek, oziroma ti imaš iluzijo, željo, da ti imaš kontrolo nad tem, kdaj boš ti pritisnil in boš možnost zmagati, ne? Ali pa potegnu ročko, ali pa kakorkoli, ne? In realno pač nimaš ti tega nadzora, ne? Ampak to je samo občutek, ki ti ga dajo, ne? Uh-huh. In pol naslednja zadeva je... Hočeš reči, da so avtomati računalniško vodeni? Ne. Ja. Pol naslednja zadeva, ki je, je pač zmeri ti dajo, ti moraš, ki si recimo na teh avtomatih, ali pa tako, boš zmeri čim v krajšem času boš ti zaslužil. Zaradi tega, da boš ti čim večkrat dal denar noter, pa zaslužil. Se pravi, ti daš denar v avtomat, potegneš, zgubiš oziroma dobiš neki, zaradi tega, da te še zmer držijo noter. Ne? Uh-huh. In del časa, ki boš ti to dobil, več boš noter zmetil. In pa če bi to bil dolg postopek, bi ful ljudi šlo. Ker pa ti je to zelo nehiter, ti takoj vidiš, a si dubil, a si zgubil in lahko takoj spet pritisneš. A razumeš? Uh-huh. In je pač s tem te del časa držijo v tem, da ti igraš. Ne? Pol naslednja zadeva, ki je, zdaj so spremenili tudi dizajn kazinojev. Ne? Pač sam dizajn je bil, stari kazinoji so zgledali drugače kot današnji kazinoji. Način starega kazinoja je bil pač veliko avtomatov oziroma mis v eno linijo postaviti in pač kjerkoli se, kamorkoli se boš ti obrnil, kamorkoli boš pogledal, boš imel nekaj zaigrati, nekam, neko igro na srečo, nekaj, da boš lahko čim več zapravil denarja, a ne? Uh-huh. To pač ni bil glih, pač zdaj so ugotovili, da je boljši način, novejši pogled je pač, zdaj so ga poimenovali po slovensko igrišča za odrasle, Playground for Adults, nekaj tazga je bilo, se imenuje, se nima veze. To pa pomeni, da so te novejši kazinoji narejeni, da so čim večji, čim bolj odprti. Zakaj? Zaradi tega, da pač, ker si ti tam, zgubiš, mislim, da ne zgubiš občutka, kakor je bilo včasih, pač mejhen je bilo in si zgubil pač občutek za čas, prostor, to je bila pač ideja, ja, tistih mejhnih. Okay. Tle je pa ideja, kaj, to, da ti, odprde, ja, da se ti, ja, ti si svoboden, ti se odločiš, da prideš noter, ti si, ti imaš željo ostati čim dalj časa noter, ne? Ker tam stari so bili brez okn, brez ur, brez vsega tega, zaradi tega, da si kao zgubil občutek za čas, prostor in podobne zadeve. Ne? Tle je pa tako, da je odprt in pač ti čim dalj časa igraš in so pač ugotovili, da je to boljši način, nekje 30% več denarja prinese to, te kazinoje. Samo okolica. Ja, no, samo to, da zgleda. Postavite arhitektura. Tako, tako. In pač tudi postavili so, ne vem, velike umetnine, kipe, ne vem, tako, ti imaš res razgled nad celom kazinojem, zdaj v teh novejših kazinojih, zaradi tega, da si ti se počutiš, kakor da si doma. Ne? Mislim pač doma ali pa na nekem potovanju greš v nek muzej, gledaš, si mislim, ne sproščen, ampak pač tako, niti tuje ali pa tako. Ne? Ker recimo, primer, včasih ženske so zelo rade igrale, to so ugotovili pač na teh avtomatih. Ne? To je pač splošno znanje, so zelo veliko denarja tam pustile. Ampak je bil problem zaradi tega, ker so bile vse te kazinovi so bili, pač te avtomati so bili pač tako v vrsto postavljeni. So se ženske niso upale toliko igrati, zaradi tega, ker je bilo preveč ljudi okrog nje. Uh-huh. In so prej šle ven. Uh-huh. V teh novih kazinovih je pa pač to narejen drugač in
je večji odprt prostor, nima toliko ljudi okrog sebe in ostanejo dalj časa, ne? In igrajo. Tako da... No, pa očitno naše so še malo za časom, no. Ne vem, nisem še bil. No, sej, vsaj jaz pa, no, sej, kar... Sej, to je to pač ta dizajn, ki je, to so od 20 naprej začeli bolj delati, tako da naši kazinovi so bili v moje že prej zgrajeni, ne, tako da so... Ja, verjetno ne, pa tudi... No, ja, sej. Ja. Kolikorkoli, no. To, pol sem pa še, kaj smo, a ja, pa smo pa že bolj proti konc. Obstaja tudi nek mit, ne? V večini je tako, da pač ljudje mislijo, dosti ljudi mislijo, da v kazinoje spuščajo ful zraka oziroma zraka zaradi tega, da si ti bolj živ, zaradi tega, ker več, kar imaš zraka, bolj se počutaš, ampak to je pač samo mit, to realno ni res. Ker so probavali s tem, ampak so videli, da nima to nobenega učinka, zaradi tega, ker pač se odprejo vrata pa gre ven in nima pomene. Ker je pa res, dajo pa različne vonjave oziroma arome, da se ti počutiš čim bolj domače oziroma čim bolj svež zrak je noter. Mislim, nikoli ni neki, da bi smrdel ali pa tako, pač ti imaš že po vonju občutek, da boš lahko ostal tle dalj časa, a ne? Ja, seveda, se ti obrne, če ne drugega, že kaj moče. Točen to, ampak pač to je cela študija, a ne, pač tega. No, ampak sej to je ni, sam pri kazinoj se to je. Ja, na splošno posod, a ne, ampak pač je tudi to, da... Ja, ok, zastopim. Da je na tem delajo, a ne. Tako da, to je to, pač kar sem hotel povedati, če od tega je, da v Ameriki kazinoji na let, koliko misliš, da zapravi na let denarja? Lahko gledaš. 230 milijard evrov, kaj tazga. Tako je. Dobro bereš. Še dobro vidiš, ja. Ja, no, pač 230 milijonov evrov zapravi. Milijonov ali milijard? Milijard. Čakaj, za? Za psihološke, za psihologijo, za preučevanje človeške. Ajde, da vse to preučijo. Tako. Ko pa dobijo? Krat 36. Ja, nekaj tazga. Tako da pač v tem odnarju pač vse igra, prostor, pjača, vonjave, videni. Tako da ja. Pa tudi recimo primer, ne vem, pjača, kaj sem rekel. Zelo veliko v mrskašnih kazinojih dajo brezplačno pjačo. Zakaj? Zaradi tega, da te napijajo. In ki si pijen, ne razmišljaš pač trezno, logično, a ne, če si pijen. In pač več si upaš, več zapravaš in pač se jim splača. Ne, pa tudi malo bolj ko je, ne. Ja, pijačo, za sto mi pijačo dobiš, če ne drugi. Ja, sej. Že ko je fajn, ne. Ja, lej, mislim, sej, to je super, da pač tako je, ampak pač še zmer, lažji je njim dati to za ston pijačo, ker še zmer več dobijo od tega, ne, ne brš ne bi dejal, če ne bi. Ampak to so bolj kaj ne te redne stranke. Ja. Skrat, dobro, bom jaz mogoče malo. Kar povej. Glede tega, ok, zdaj jaz, če grem v kazino, se to mogoče enkrat, dvakrat na let. Ja. Nikoli ne grem na te avtomate, zato ker jih ne znam, ker nimam pojma, kaj se tisto obrača. Ja, sam to so pač te slovenski avtomatiki, pač tam so ful bolj nesimpel, ne vem, v Ameriki. Jaz meni grem na ruleto. In, ampak imam nek, ne vem, dam 20 evrov in če porabim teh 20 evrov, ne, da jih zapravim, ne igram več. Nekak, tako imam žil skos, ne. Če pa zapravim, ajde, dobim recimo, dam 20 not, ne enkrat 30 dobim, ali dobim 33, pa si pa rečem, zdaj pa na 30 ustavil se, se pravi lahko, toliko spet v ruleto dam, da bom imel 30 na koncu. In potem nekako tako igram, tako da nazadnje, ko sem šel not, sem dal 50, dobil sem v bistvu 130. Tako da je. Potem sem pa nehal, zato ko sem rekel, da zna, da je, pa lahko še igral, pa nisem. Drugač je tudi neka študija okrog tega, da pač ljudi, ki grejo prvič v kazino, jim dajajo drugačne čipe, kolikor tistim, ki so skozi noter. Zaradi tega, da zaslužijo za zihr in da jih privabijo še več. Ne vem, koliko je res od tega,
pač to sem nekje prebral enkrat in pač lahko da je res, lahko da ni. Lej, mogel bi si malo bolj točno prebrati. Vse, pa sam ti tele, ki zgledajo tudi bolj na ameriški način. Ja, to, tu, to, se pravi, to je za me. Dobiš le v Sloveniji, ja. Recimo daš 20 evrov prav direkt v mašino. Ja, ja, ja. Pa, na ta način se potekamo. Tako, tako. Pač, se pravim, jaz sem to iz ameriških virov bral. Morda imaš pa enkrat samke, pa moraš sprobati to teorijo. Ja, lastno ročno sprobati vse te stvari, pa da vidiš, kako tako. To deluje. Ne? A veš, kako zaslužiti zmeri na, na roleti? Ja. Poznaš ta sistem? Ja, sam tri dni igraš, da veš kaj, 10 evrov dobil. Tako nekak, ja. A pove, ne smejo govoriti. Ne smejo. Ja. Že kot so že 16 minut. A, v, v tem, ja. Ok, to je to pol, a ne? To je to. Upam, da je, da je bilo vsaj približen jasno jo, o tem, jo. Kaj sem govoril, tako da. Veliko se da zaslužiti očitno, očitno če sodeluješ iz kazinoj. Ja, tako da je. Zgleda, da morajo zelo veliko zaslužiti, da lahko 230 milijonov dajo samo ja. Milijard v... V samo testu. Ja. Letno. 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 Ok. Ok, to je to. Se vidimo najbolj drug teden. Tako, ja. Lep petek. Lepo se imejte. Tako, čau. Adio. Dan, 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 dan.